Turizem je ena najhitreje rastočih panog tudi pri nas. Prinaša številne pozitivne učinke, a obenem tudi izzive za lokalne skupnosti. V Bohinju si prizadevajo ohranjati naravo, pa tudi tradicionalen način življenja. Med perečimi izzivi so prepoznali prometno obremenitev najbolj zaželenih turističnih točk. Občina Bohinj je zato omejila parkiranje ob jezeru in uvedla posebne avtobusne linije, ki povezujejo parkirišča izven Triglavskega narodnega parka z jezerom in izhodišči za pohodnike. Na voljo je tudi brezplačen smučarski avtobus in kartica Julijske Alpe Bohinj s številnimi ugodnostmi za obiskovalce. Rešitve uvajajo celostno ter sodelovanju z različnimi deležniki, se s tem zagotavljajo boljše rešitve za vse.